Danes je svetovni dan poezije in danes se kava plačuje z verzi. In ker so naši poslušalci celo jutro tako pridno pošiljali verze, jim za nagrado peljeva kavo. In zdaj greva k Uli. Gremo k Uli. Ja. Bravo, Ula. Šalčke za kavo, šest komadov. Super. Od Julius Majnla, čist nove. Tule je kila kave od Julius Majnla. Tule je še en čajček od Julius Majnla. In še en balon od Antene. Kateri vers ti je prinesel to nagrado? Ja, tale je naključni jutranji vers. Jutro se prebuja, kljub sončnemu vremenu je potrebno tisto nekaj, kar v človeku dobro voljo vzbuja. Je to kava? Morda. Ali je to sama? Morda. Ali je ta sama brez poslušanja radio Antena? Ni ta prava. Dobar dan! Pa Branka! Pa mož, ne? Če ste pa vi tudi? Janko. Eno kilo kave smo prinesli. Wow, Julius Majl. Ja. Evo in še en komplet skodelic, da boste imeli kam kavo pa čaj dati. Ja, hvala lepa. Balončki. No, leta, mislim, vse ne vem, kam da rečem. No, mislim, res ja, ver še enkrat povejte. Ajde, zakaj ste dobili to nagrado? Jutranja kava in radio Antena, to je najboljša scena. Prva ti srček okrepi, druga ti duha obudi. Antena Štajerska.